Slovenska vojska je na novinarski konferenci predstavila skupno mednarodno vojaško vajo Zaščita, reševanje in vojaška mobilnost, ki bo v Sloveniji med 18. in 29. oktobrom. Namenjena pa bo krepitvi pripravljenosti vojske za sodelovanje v sistemu varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Več kot 900 udeležencev iz 20 držav bo v okviru vaje med drugim izvajalo prečiščevanje vode, zaščito in reševanje v gorah in urbanem okolju, detekcijo in uničevanje improviziranih eksplozivnih naprav in mednarodno koordinacijo premikov. Prihod glavnine sodelujočih iz evropskih in partnerskih držav bo 18. oktobra, in sicer z letalskimi, železniškimi in cestnimi koridorji do Postojne, kjer bo v vojašnici barona Andreja Čehovina nastanjena glavnina sodelujočih. Scenarij se pravi predvideva razvoj kompleksne krize v Republiki Sloveniji, pa ne samo v Republiki Sloveniji, tudi širše, vključuje tri elemente. Eno je krizno območje, spravi konfrontacija dveh vojaških zmogljivosti v namišljeni državi, ki zahteva transport drugih vojaških zmogljivosti preko Evrope in Slovenije. Drugi element je potres, ki se v tem času zgodi v Republiki Sloveniji in bistveno ovira vojaško mobilnost teh vojaških enot, ki so v tranzitu skozi Slovenijo. In pa tretji element je vojaška operacija v zaledju, kjer so prisotne skupine tujih neidentificiranih oboroženih sil, ki ovirajo in ogrožajo vojaški transport. Kar se tiče hrupa, ne bo moteče za prebivalce okoliških vasi in pa Postojne. Opaženi bodo seveda pripadniki tujih oboroženih sil v samem mestu ali v okolici in pa seveda transporti, ki bodo, ampak ne bodo to veliki transporti, veliki konvoji, ampak posamezna vozila. Mislim, da v tem tednu ali naslednjem tednu pride francoska enota in se izkrca na železniško postajo v Prestranek, kjer se izkrca in se premakne v Postojno. Menim, da tudi ne bo uporabljeno težko oborožitev, vse bo z manevrskim nebojnim streljivom se izvajalo, kar v bistvu ne povzroča velikega hrupa oziroma hrupa, ki bi bil zaznan v Postojni ali v okoliških vaseh. Vaja Drmex 21 je v prvi meri mišljena kot prispevek Republike Slovenije k krepitvi enotne evropske varnostne in obrambne politike. Na drugi strani je pa to z vidika slovenske vojske seveda prispevek slovenske vojske k uspešnemu predsedovanju Republike Slovenije svetu Evropske unije. Vaja Drmex je tretja taka vaja, ki ima čisto slovensko blagovno znamko. Se pravi, vaja, kjer smo v slovenski vojski hkrati organizator in gostitelj aktivnosti. Vaja ima tri stebre. V enem se ukvarjamo z zelo aktualno temo Evropske unije, to je vojaška mobilnost, še posebej zaradi geopolitičnega položaja Republike Slovenije je morda to toliko bolj pomembno. Drugi steber je posvečen zaščite in reševanju oziroma vlogi oboroženih sil v podpori zaščiti in reševanju. In pa tretji steber je ohranjen za nas in je čisto vojaški, govori pa o taktikah, operaciji v globini razporeda, se pravi v zaledju. Jaz mislim, da bo ta vaja pomemben prispevek slovenske vojske k predsedovanju svetu Evropske unije in pomemben prispevek Republike Slovenije k krepitvi obrambne in varnostne politike Evropske unije.